Prebrala bom čilsko ljudsko pravljico z naslovom Čudežno zrcalo. Nekoč je živel kralj, ki je imel hčer godno za možitev. Ta je imela čudežno zrcalo, ki je videlo čisto vse, zato kraljični nič ni ostalo prikrito. Nekega dne je rekel kralj: "Hči moja, treba si bo poiskati moža." "Prav, oče," je rekla kraljična, "vendar bom z njim sklenila pogodbo. Vsak se bo moral 3-krat skriti in s tistim, ki ga ne bom mogla odkriti, se bom poročila." Mladeniči so trumoma prihajali in odhajali, kajti prav vsakogar je odkrila, kam se je skril. Glas o njenem zrcalu je prišel do meja kraljestva. O njem je slišal tudi mlad zidar. Nekega dne je rekel tovarišu: "Dovolj sem se nagaral. Danes grem k princesi, šel se bom z njo v skrivalnice in postal kralj." Prijatelj se je zasmejal: "Še svoj živi dan nisem slišal, da bi zidar postal kralj." Mladenič se je poslovil in šel na kraljevi dvor. "Klanjam se, kraljična. Prišel sem podpisati pogodbo in se preizkusiti s tabo." "Prav," je rekla princesa, "samo da veš, če te samo enkrat ne najdem, me dobiš za ženo." Doslej ni uspelo še nikomur. Naslednji dan je mladenič že iskal po gozdu, kam bi se skril. Nenadoma zagleda orla, ki se je ujel v robidovje. Reši ga in orlič mu reče: "V zahvalo te lahko popeljem, kamor želiš." In res, mladenič zajaha orla in mu kaže: "Pelji me na ono stran sonca." Pri sebi reče: "Tam me že ne bo našla." Toda kraljična obrača svoje zrcalo in ko se že skoraj naveliča, ga nenadoma zagleda za soncem na orlovem hrbtu. Naslednji dan mladenič spet išče, kam bi se skril. Pride do morskega obrežja. Tam zagleda ribo, ki jo je morje naplavilo na suho. Prime jo in vrže v vodo. Riba mu reče: "Zajahaj me in bova plula, kamor hočeš." Mladenič ji sede na hrbet in riba ga odpelje daleč stran, da se fant lahko skrije za veliko črno skalo. Kraljična išče njegovo podobo v zrcalu, dolgo išče, dokler ga nazadnje ne zagleda za veliko črno skalo. Zdaj je mladeniča že pošteno skrbelo. Gre po polju in zagleda lisico, vklenjeno v past. Razklene jo in lisica mu reče: "Dobro si to storil, kajti zdaj bom jaz rešila tebe. Kar nič ne sprašuj." Mladi zidar jo sumničavo pogleda, vendar gre za njo. Lisica ga pelje po polju, po stezi, od tam prideta do ceste, ki vodi naravnost na grad. "Kam me vodiš?" vzklikne mladenič. "Tu me bo kraljična zagotovo našla." Lisica pa se mu samo premeteno nasmehne. Nazadnje se izmuzneta mimo straž v grad in mimo služabnikov v kraljičino sobo. Sem se postavi, pokaže lisica fantu zrcalo in izgine. Mladenič počepne za zrcalo. V sobo vstopi kraljična in začne obračati zrcalo v vse smeri. Išče in išče, vrti zrcalo navzgor in navzdol, na levo in desno, toda fanta ni nikjer. "Kako, ljuba hči, si ga že našla?" pride kralj v sobo. "Nisem," skrušeno prizna princesa. "Tukaj sem," skoči fant pred njo. Mladenič ji pove vso zgodbo in kraljična uvidi, da je dobrosrčen in rad pomaga živalim v stiski. Zagotovo bo pomagal tudi ljudem. Zaploska z rokami in ukaže služabnikom, naj mu prinesejo najboljših oblek. Zdaj šele deklica vidi, kako lep mladenič je zidar. Tudi kralju je hčer in ženin všeč in mu bo predal žezlo. Čez nekaj dni zadonijo poročni zvonovi. Tako je zidar postal kralj in svojo deklico, kraljico, zavladal v vsej deželi.